Predstavljamo vozilo Peugeot 308 z 182.000 prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmet blažilnik v odličnem stanju, zadnja prema nepoškodovana, zadaj desno vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Presoda za gorivo nepoškodovana, zaščita pod motorjem nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično brezhibno. Odbijač spredaj ima nekaj manjših praskic. Platišče spredaj levo ima nekaj manjših praskic. Pneumatika pa ima 7 mm profila. Prak na levi strani nepoškodovan. Platišče da levo ima nekaj manjših praskic. Pneumatika pa ima 8 mm profila. Zadnji odbijač nepoškodovan. Platišče da desno ima nekaj manjših praskic. Pneumatika pa ima 8 mm profila. Prak na desni strani ima manjšo poškodbo. Platišče spred desno ima nekaj praskic. Pneumatika pa ima 8 mm profila.